Papež Frančišek se je danes srečal s člani Združenja italijanskih katoliških zdravnikov, ki letos praznuje 70-letnico ustanovitve. 5000 katoliških zdravnikov, ki so se zbrali v avli Pavla VI, je spodbudil, naj so pri izpolnjevanju svojega poslanstva dobri samarijani, ter naj poleg Hipokratove prisege sledijo tudi evangeliju, kar pa bo morda od njih zahtevalo pogumne izbire. Poudaril je, da je človeško življenje vedno sveto in vedno kvalitetno. Non c'è dubbio che ai nostri giorni a motivo dei progressi scientifici. Brez dvoma se je v današnjih dneh zaradi znanstvenega in tehničnega napredka opazno povečala možnost fizične ozdravitve. A z določenega vidika se vendarle zdi, da se je skrb za osebo zmanjšala, predvsem ko je ta trpeča, šibka in nezaščitena. Pridobitve znanosti in medicine lahko prispevajo k izboljšanju človeškega življenja v tolikšni meri, v kolikšni se ne oddaljijo od etičnih korenin teh disciplin. Zato si katoliški zdravniki tudi prizadevajo živeti svoj poklic kot človeško in duhovno poslanstvo, kot pravi laiški apostolat, so se glasile papeževe besede. Frančišek je zatrdil, da je pozornost do človeškega življenja, predvsem do bolnikov, ostarelih in otrok, tesno povezana s poslanstvom cerkve. Ta se namreč čuti poklicana sodelovati v razpravi, ki se nanaša na človeško življenje, ter tako predstavljati svoj predlog utemeljen na evangeliju. Kvaliteta življenja je povezana pretežno z ekonomskimi možnostmi, z blagostanjem, lepoto in uživanjem fizičnega življenja, pri čemer se pozablja na ostale življenjske razsežnosti – odnosne, duhovne in verske.